Lutnja iz kamna. Nekoč je živel veliki poglavar ljudstva Bemba. Imel je hčer. Za njeno roko se je potegovalo veliko mož. Drug za drugim so prihajali in ponujali poročne odškodnine. Nekateri so ponujali čredo živine, drugi ogrlice, školjk, sulice in konje, a poglavar je zavrnil vse. Rekel je, moja hčer dobi tisti, ki zna narediti lutnjo iz kamna. Veliko mož je poskusilo narediti lutnjo iz kamna, a nobenemu se ni posrečilo. Nekega dne je prišel k poglavarju mož, ki mu je bilo ime Kalulu. Dejal je, naredil bom lutnjo iz kamna, daj mi orodje. Poglavar mu je dal sekiro in dleto. Zunaj vasi je našel velik kamen. Nekajkrat je sekiro udaril po njem, nato pa se je ulegel v senco in zaspal. Zvečer je odšel v vas in povedal ljudem, da je začel z delom. Povečerjal je in odšel spat. Zjutraj se je spet odpravil k tistemu kamnu in udaril sekiro nekajkrat po njem. Potem je počival. Zvečer se je vrnil v vas. Povečerjal je in se pogovarjal z možmi. Vprašali so ga, kako kaj napreduješ? Kalulu je odvrnil, kar lepo mi gre od rok. Minila sta dva tedna in Kalulu je prihajal in odhajal. Potem je poslal k poglavarju sla, ki je povedal, lutnja je narejena. Poglavar je poslu sporočil. Prinesi jo v mojo hišo, poglavar te čaka. Kalulu je poslu odgovoril. Prinesel jo bom, a je precej težka. Potrebujem poseben zvitek, da si jo bom lahko zategal na glavo.